Spoštovane gospe in gospodje, lepo pozdravljeni, res smo veseli, da ste si vzeli čas in prišli na nas. Danes je pač dan za tiskovne konference in predstavitve knjig, vse polno je tega in to je verjetno tudi razlog za malo manjši obisk, ampak nič manj veselja ob dejstvu, da bomo želeli pospremili novo knjigo naše drage in spoštovane sodelavke, dr. Mateje Čoh Kladnik. Jo seveda lepo pozdravljam in med nami lepo pozdravljam tudi našega dragega in spoštovanega prvega direktorja Študijskega centra za narodno spravo, dr. Milka Mikolo. Torej, ona dva bosta govorila o tej novi Matejini knjigi o polaških procesih v Sloveniji med leti 49 do 51. Mateja, kot veste, je napisala še eno znanstveno monografijo, v kateri se je ukvarjala s tako imenovanimi bandami, se pravi ilegalnimi skupinami po drugi svetovni vojni na Slovenskem in pa seveda prispevala v slovensko znanost celo vrsto znanstvenih člankov na to temo. In jaz si seveda v tej priložnosti želim, da bi še dolgo in globoko orala naše znanstvene njive, in predajam besedo dr. Mikoli, ki bo predstavil Matejino knjigo. Hvala. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Torej, meni je v čast, da lahko danes predstavim knjigo, za katero si, ne bom rekel, da si svojim, ampak imam nekoliko zaslug, da je nastala tudi sam. Namreč, to je kolaški procesi v Sloveniji, seveda govorimo o teh povojnih procesih. Kajti, ko sem bil vodja sektorja za popravo krivic pri ministrstvu za pravosodje, sem gledal, da bi denarje smo imeli, moram reči, za nobena skrivnost, v tistih letih, ko je Slovenija dobro finančno stala, v času Janševe vlade, smo imeli kar veliko na razpolago in je mi dr. Šturm rekel, dajte čim več izdajati. Denar je, dajte izdajati. En sem iskal potem te mlade zgodovinarje okrog, ki so kaj napisali, kar bi bilo vredno objaviti. No in hkrati sem pa tudi spodbujal nekatere, da bi prevzel kakšno pisanje, kakšne krajše stvari, ker kaj večjega se v kratkem času ne da napisati. Ne? No in med drugim sem potem tudi dobil podatek od dr. Stančeve, da je zgodovinarka, v meni sedeča, spoštovana Mateja, da je diplomirala, doktorirala in da je trenutno brez dela. In je bila to idealna priložnost, da sem jih ponudil, če bi hotela ona prevzeti pisanje ene stvari, ki sem jo jaz sam načrtval, da bi se nekoč lotil, ker ravno kolaški procesi, torej jaz sem sam s kmetov, in je moja družina dala to kalvarijo skozi, čeprav meni so bili nobeni polavki. Mi so bili tam 8 hektarov imel oče, ne, pa to, ampak je kljub temu bil potem v taborišču, mama zaprta. In sem rekel, dobro, zakaj pa ne bi nekdo drug to obdelal, ne. Se s njim sem imel še drugo drugih del, tako sva prišla skupaj, sva se dogovorila in je Matejina to študijo izdelala. Potem jo je še pa nadgradila, in tako, nismo jo takoj izdali takrat, kar se je pokazalo dobro, da nismo, ker vedno ustvar rečemo, da damo v pac, da nastane, potem pa pustiš nekaj časa in kasneje še dodajaš in zbušuješ. In mislim, da je ta stvar še dozorela in tako je zdaj pred nami ta študija, ki je izdal študijski centar za narodno spravo. Iz naslova je razvidno to, da govori o kolaških procesih. To je, kolaški procesi so ena najbolj temnih strani povojne slovenske zgodovine, tudi zaradi tega, ker so bili žrtve teh procesov ljudje, ki so v bistvu bili opora narodnoosvobodilnemu gibanju ali pa preko partizanskemu odporniškemu gibanju. Brez kmetov tega gibanja nikjer v Sloveniji ne bi moglo biti. Ker ne bi moglo biti, ali so kmeti dali prostovoljno, kar so jim dajali, ali pa so jim vzeli s silo. In, tako da je kmet, torej slovenski kmet, je imel
za to vojno oblast, bi lahko rekel, zasluge, ampak da bi mu morali biti hvaležni komunisti za tisto, kar so od njega dobili. To, da tisto, kar bi bilo med vojno, je bilo eno, po vojni je kmet čez noč postal razredni sovražnik. In to se je stopnjevalo. V začetku še kmetov niso, so jih obremenjevali z davki, pa tudi z represijo, ampak o tem pa govori knjiga, po resoluciji Informbüroja, pa že po pismih, ki sem jih poslal Politbüro Centralnega komiteja komunistične partije, vse zvezne komunistične partije, torej VKPB, pa bom ga rekel, da imam zdaj se zauzdala, ne. Že takrat se je začel odnos do kmetov še dodatno zaostravati, ker so očitali pač jugoslovanskim komunistom, Stalin pa Molotov, v svojih pismih, da dopuščata na vasi razraščanje kapitalističnih elementov in seveda tudi v mestu in tako dalje. In jugoslovanski komunisti, ki so hteli dokazati, da so pravi stalinisti, so potem seveda udarili za vsemi silami po kmetov in obljubili, da bodo zaprli kapitalistične elemente. To pa je nujno privedlo do hude represije proti kmetom. In res leta 1948 zasledimo v dokumentih, v propagandnih, pri dokumentih, torej, če gledamo partijske komiteje, ki so obstajali ti za propagando, no, Agiprop, ne, je začel z propagando proti kmetom oziroma proti raznim protiljudskim elementom in tako dalje, ne, in to se je potem stopnjevalo in na koncu je doseglo vrh v letih 1949-51, ko so se vršili ti množični kolaški procesi. O teh stvari knjiga govori. Knjiga je v celoti uprta skoraj na arhivske dokumente, kajti iz literature ni mogla avtorica povzeti od nekoder, kajti do tlej o tem skoraj nihče ni pisal. Jaz sem pisal nekaj o kolaških procesih na Celjskem oziroma sodnih procesih na Celjskem, v okviru kateri smo delali tudi kolaške procese, ampak seveda zelo bolj kratko in pa samo za lokalno omejeno področje, celjsko področje seveda. Uporablja vse dokumente, ki so arhivske dokumente, ki so na razpolago. Torej, to dokumente prve roke arhivske dele. Se pravi, partijske dokumente v prvi vrsti, potem pa drugi pomembni dokumenti so pa predvsem so sodbe okrajnih sodišč, pred katerimi so bili kmetje sojeni. Kajti vsi kmetje, obsojeni na kolaških procesih, so bili sojeni po zakonu o zatiranju nedovoljene trgovine, nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže. Torej so bili kot saboterji, glavnem prikazani v javnosti in v partijski propagandi, mašineriji so bili pa prikazani z najgrčnimi izrazi. Na naslovnici knjige jih najdete, kaj vse so, kaj partija vse uporabljala za te nesrečnike. Zmerjala jih je z najstrašnejšimi izrazi, kar je bilo možno takrat, torej jih prikazati kot najhujše sovražnike socializma. Krati pa dodaja tudi zraven, je cela vrsta dokumentov na koncu priobčenih študij in sicer resolucija, ki je sprejel Centralni komitej januarja leta 1940, ko so posebej posvetili eno serijo prav temu vprašanju socialistične preobrazbe vasi in zadružništva, kajti kolaški procesi so hkrati krati z njimi je potekal sporedno, ali pa bom rekel, so posledica poskusa izvedbe socialistične preobrazbe vasi, torej izvedbe kolektivizacije kmetijstva, da bi po vzoru sovjetskih kolhozov tudi v Jugoslaviji ustanovili kmetijske obdelovalne zadruge in da bi kolektivizirali celotno kmetijstvo, skratka, da bi odpravili zasebni kmetijski sektor in so sicer je bilo načelno rečeno, da bojo kmetje, da bojo te zadruge se ustanavljali na prostovoljni osnovi, da bi naj kmetje prostovoljno vstopali. To, da, to je povedno tako, eno je bilo rečeno, drugo pa kako, so pa z raznimi pritiski
ne nujno z represijo takoj, ampak s pritiski na kmete so potem dosegali, da so pod prisilo stopali tisti, ki pa kljub temu niso hoteli stopiti v zadruge, so bili pa potem deležni pa najhujših represivnih ukrepov, ki in se je vse skupaj končalo pod vladi pred okrajnim sodiščem in vedno z zaplembo posestva. Poleg kazni odvzema prostosti s prisilnim delom so kmetom izrekli tudi kazen, kot stransko kazen, zaplembo njihovega posestva. Njim so dostili samo ohišnico, hišo, torej bivališče, to je dolžin, ker drugače bi postali socialni problem, kam jih dati. Ne? In so postili nekaj zemlje, ostalo se pa zaplenili in iz te zemlje zaplenjene in živine pa to so potem ustvarili kmetijske obdobalne zadruge, torej koze, kot so imenovali, ne? S krtico, znala krtica, še moj lapa socialični kolak, ne? Se malo nočuje iz tega. In ravno to zadružništvo oziroma to, ta kolektivizacija je bila tista, ki je sredi katere je prihajalo do teh procesov še bolj množično. Drug razlog so bile pa obvezne oddaje, obvezne odkup, ki ga so naložili kmetom, ki niso hoteli v zadrugo vstopiti, so naložili takšne obveznosti, da jih niso mogli izpolniti in so jih potem postavili seveda pred sodišče. Tu bi še omenil, mislim, da tudi knjiga obravnava, da je režim, komunistični režim vključil pri preganjanju kmetov tudi upravne organe, ker sodišča niso vsega zmogla, so dali, vemo, da so leta 1949 dali ogromna pooblastila že z temeljnim zakonom o prekrških iz leta 1947, ki stopil v veljavu leta 1948, so dali ogromna pooblastila organom za notranje zadeve, torej odsekom za notranje zadeve pri okrajnih in mestnih ljudskih od parajonskih ljudskih odborih. V Sloveniji pa bil potem na podlagi tega zakona sprejet 16. maja leta 1949 zakon o prekrški zoper javni red in mir, po katerem, za ne vem, kateri člen je to, ne, se je potem sem spisal, so te lahko za določene prekrške poslali, torej so izrekli varstveni, upravni varstveni ukrep, prav da so te poslali na družbeno korisno delo. In to so pri kmetih množično počeli, množično so tega ukrepa se veliko krat poslužili in so, kdo pa je bil tisti, ki je dajo predloge tega kmeta ali pa sploh koga postati na družbeno korisno delo, to so bile partijske, osnovne partijske celice, ki so ponekod obstojali na, tudi na podeželju krpo vaseh, recimo tam, kjer sem jaz živel, bar Skrobljeno, je imela svojo partijsko celico in sem potem lahko prebral za mojega očeta, sem prebral, da je antisocialistični element, ki z njim treba obračunati. In tako se je mnogim kmetom potem zgodilo in posledica tega je bila, da je bilo na stotine in stotine kmetov poslanih na družbeno korisno delo in pa končalo v zaporih. Zdaj, knjiga govori tudi o enem zanimivem primeru, ko je prišlo do poskusov že v času komunizma, da bi tem kmetom, potem ko se je videlo, da je bila ta politika popolnoma zgrešena, kmetijska politika, vojna, da bi režim te kmete rehabilitiral. In avtorica notri navaja tudi primer, ko je brat Jožeta, doktorja Jožeta Pučnika, Ivan Pučnik, ki je bil poslanec Republiške skupščine, mislim, da je bil poslanec Bora Lopin, je podal predlog za rehabilitacijo teh kmetov, vendar je bil njegov predlog odločno zavrjen, on je pa sam je bil, predno je prišlo to na dnevni red, je bil klican, torej so ga klicali pred predsedniki zborov, ali vem, da naj odstopil te zahteve, on ne hotel odstopiti, no na koncu je bil njegov predlog, prišel na dnevni red, vendar je državni sekretar, mislim sekretar, republiški sekretar, hočem reči, ne, kak je bil to minister, v funkciji ministra, je odločno zavrnil vsako možnost, ker je rekel, da je tadani pravosodje delovalo povsem zakonito in da ni to šlo za nobene nezakonitosti. Ne. Tako da ta knjiga, mislim,
z vseh plati osvetljuje to, en, kot sem rekel, eno najpomembnejših poglavij slovenske povojne zgodovine. Zdaj pa jaz predavam besedo Čopovi. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni tudi po mojem imenu, ki je dr. Mišljena že omenil, tudi nekaj povedal v knjigi. Govorila bom o vojaških procesih v Sloveniji med letom 1949 in 1951. Jugoslavija se je po koncu druge svetovne vojne znašla v zelo težkem gospodarskem položaju. Razvoj kmetijstva in položaj kmetov ni bil samo gospodarski problem, ampak tudi politični in predvsem ideološki, ki ga je pa oblast reševala oziroma usmerjala s številnimi administrativnimi ukrepi. Ti so bili predvsem vezani na zahtevo po zagotovitvi osnovnih prehrambnih artiklov, ki kot vemo jih je po koncu vojne množično primankovalo po vsej državi. In med prvimi ukrepi, ki so pač prizadeli kmečko prebivalstvo, so bile obvezne oddaje in odkupi pri delku že od leta 1945 naprej, agrarna reforma v letih 1945 in 1946, na ustanavljanje kmetijskih zadrug po zakonu iz leta 1946, na razmere v kmetijstvu, prav gotovo vplival tudi prvi petletni plan med letoma 1947 in 1951, od leta 1949 naprej pa se je začel tako imenovani proces socialistične preobrazbe vasi, kar z drugimi besedami pomeni kolektivizacija kmetijstva z ustanavljanjem kmetijskih obdelovalnih zadrug. Seveda so ti ukrepi na področju kmetijstva sprožili nezadovoljstvo med kmeti, ker po eni strani oblast ni bila pri določanju teh ukrepov, niti pri njihovem izvajanju, v bistvu ni upoštevala dejanskega stanja na terenu. Zato tudi ne preseneča, da so bili kmetje nezadovoljni in so se tem ukrepom začeli upirati in posledica tega je bila, da so se začeli sodni procesi in sicer že jeseni 1945. In med letoma 1949 in 1951 so ti procesi dosegli vrh s temi tako imenovanimi kolaškimi procesi. Leta 1948 je izbruhnil spor z Informbirojem. Centralni komitej Jugoslovanske partije in Centralni komitej partije Sovjetske partije, Drugosvetne komunistične partije bolševikov sta se spomladi 1948 izmenjala več pisem. V enem od njih, naprimer 27. marca, je Centralni komitej Sovjetske partije med drugim navajal, da v Jugoslovanski partiji ni svobode kritike, da se partija nastaplja v ljudski fronti, da ni popolnoma legalna in da dopušča razraščanje tako imenovanih kapitalističnih elementov na vasi. Navaja, v Jugoslovanski kompartiji ni čutiti duha politike razredne borbe. Porast kapitalističnih elementov na vasi, prav tako pa tudi v mestu, napreduje s polnim korakom, vodstvo partije pa ničesar ne ukrene, da bi omejilo kapitalistične elemente. Centralni komitej Jugoslovanske partije je seveda vse očitke zavrnil, članice Informbiroja pa so sprejele to znano resolucijo o stanju v komunistični partiji Jugoslaviji, v kateri so Jugoslovansko partijo označile kot kolaško stranko, ki naj bi vodila sovražno politiko do Sovjetske zveze oziroma do teh socialističnih držav, torej držav vzhodnega bloka. Partija, torej Jugoslovanska partija je bila dejansko deležna očitkov, da odstopa od sovjetskega modela graditve socializma in zato tudi izključena iz Informbiroja. Po tem sporu z Informbirojem oziroma po tej resoluciji je dobila politika jugoslovanskega vodstva oziroma jugoslovanske partije dvojni značaj. Namreč po eni strani je partija preganjala tiste, ki so se strinjali z resolucijo Informbiroja, to pomeni tako imenovane Informbirojevce, po drugi strani pa je sprejela več ekonomskih in političnih ukrepov, s katerimi je želela dokazati svojo poslušnost Moskvi. Jugoslavija se je takrat znašla v zelo težkem političnem in gospodarskem položaju. Vedeti moramo, da so države vzhodnega bloka, torej socialistične države, ki so bile pod vplivom Sovjetske zveze, uvedle gospodarsko blokado. Pomoči zahodnih držav ni bilo mogoče pričakovati po zavrnitvi Maršalovega načrta. Ogroženo je bilo izvajanje
petletnega plana, ki ga je morala partija že leta 1948 omejiti. Ljudem je grozila lakota, obstajala pa je tudi vojaška, oziroma nevarnost vojaškega posredovanja z vzhoda. Zato so začeli jugoslovanski politiki že tam jeseni 1948 previdno navezovati stike z zahodnimi državami in potem s časoma so dobili najprej nepovratno gospodarsko pomoč, leta 1949 pa še tudi vojaško pomoč, predvsem od Združenih držav Amerike in Velike Britanije. No, posledice informbiroja pa so se kazale tudi v odnosu oblasti do kmetov in v kmetijski politiki. Partija je namreč močno zaostrila odnos do kmetov, saj je ta resolucija, preomenjena resolucija informbiroja, kritizirala tudi kmetijsko politiko. Kot sem omenila, se je začel proces socialistične preobrazbe vasi, torej obdobje kolektivizacije kmetijstva z ustanavljanjem kmetijskih obdelovalnih zadrug. Oblast je namreč želela grozečo lakoto odpraviti ali pa omejiti tudi s tem, da je bolj obremenila kmete. Na ta način pa tudi dokazati Sovjetski zvezi, pač, da je poslušna oziroma da izvaja njeno politiko oziroma da očitki iz resolucije informbiroja ne držijo. Zdaj, če nakratko samo preletimo teoretična izhodišča v razvoju kmetijstva po socialistični poti, ta izhodišča je nekako postavil že Lenin, ki je po socialnem položaju delil kmete v revne kmete ali vaško revščino, ki so bili v njegovem mnenju opora delovskemu razredu. Srednji kmet je bil njegov zaveznik, velik in bogat kmet oziroma tako imenovani kulak pa je bil razredni sovražnik. Beseda kulak izhaja iz ruščine, pomeni pest. Na kratko izraz so najprej uporabljali za posojevalce denarja, trgovce in druge pridobitnike, kasneje pa je ta beseda, pa se ta beseda uveljavila predvsem za bogate kmete, ki so po agrarni reformi v Rusiji leta 1906 pridobili razmeroma velika posestva in so bili tudi finančno sposobni zaposliti delovno silo. V obdobju Leninove nove ekonomske politike, torej 1921, pa so Polaki predstavljali vedno večjo grožnjo komunistični oblasti in so se tudi oprli tej nasilni kolektivizaciji, ki jo je Stalin začel izvajati konec 20. let prejšnjega stoletja. In potem v tem procesu so tam nekje do leta 1934 Polaki kot razred izginili. No, Stalin pa je nadgradil to Leninovo teorijo in sicer je trdil, da boj proti Polakom, oziroma proti kapitalističnim elementom na vasi, poteka v dveh fazah. V prvi fazi naj bi šlo za omejevanje njihovega delovanja, v drugi oziroma druga pa je pomenila likvidacijo Polakov kot razreda. Ofenziva proti kolaštvu, ta citat imate tudi na zaslonu. Ofenziva proti kolaštvu je resna stvar. Voditi ofenzivo proti kolaštvu se pravi zlomiti kolaštvo in ga uničiti kot razred. Voditi ofenzivo proti kolaštvu se pravi pripraviti za stvar in udariti po kolaštvu, to da udariti tako, da si ne bo moglo nikoli več o pomoči. Torej, zbrisati z obliča zemlje. No, Tito, ako je prej dr. Nikola rekel, da njegova družina niso bili kolaki, pa je definiral kolake takole. Navajam, bilo bi napačno misliti, da je naziv kolaški element splošni naziv za vsakogar, ki ima 10 ali 15 hektarjev zemlje. To je pojem sovražnika socializma, to je naziv za kapitalistične elemente na vasi. Ne moremo reči, da je meja med srednjim kmetom in kolakom. Ne moremo reči, da je srednji kmet tisti, ki ima 8 do 10 hektarjev zemlje, kolak pa tisti, ki ima 10 do 15 hektarjev ali več. Mejo določimo takole, kdo je za socializem in kdo proti njemu. Če je kdo proti socializmu, je njegov sovražnik in se nič ne razlikuje od kolaka, čeprav nima niti peti zemlje. Konec citata. Torej, z besedo, kolak je dejansko povojna oblast, komunistična oblast, označena pravzaprav vse tiste, ki so jih nasprotovali oziroma ki so nasprotovali ukrepom na področju kmetijstva posebej. No, na vrhuncu spora informbirojem je Centralni komitej Jugoslovanske partije sprejel sklep o sklicanju 5. kongresa, ki je potekal potem julija 1948 v Beogradu. Na tem kongresu so delegati odločno zavrnili obtožbe informbiroja. Edvard Kardelj pa je takrat kot najpomembnejšo nalogo Jugoslovanske partije izpostavil kolektivizacijo kmetijstva in ustanavljanje kmetijskih obdelovalnih zadrug. Takrat je napovedal zaostritev razrednega boja
na vasi in skorajšnjo likvidacijo teh kapitalističnih elementov na vasi, to pomeni velikih kmetov. In takrat so v Jugoslaviji postali veliki kmetje razredni sovražniki na vasi, bili so špekulanti, ki so pravzaprav bili ovira v razvoju socialističnega kmetijstva. In ta kolektivizacija kmetijstva z ustanavljanjem kmetijskih obdelovalnih zadrug je bila pravzaprav najpomembnejši projekt partije od začetka leta 1949 naprej. Izvajanje kolektivizacije je v partiji določila resolucija, je v praksi določila resolucija o osnovnih nalogah partije na področju socialistične preobrazbe vasi in pospeševanja kmetijske proizvodnje, ki jo je politbiro, ki je politbiro sprejel, oziroma centralni komitet Jugoslovanske partije sprejel konec januarja 1949. Na podlagi te resolucije so bile ustanovljene kmečke partijske komisije in sicer v Sloveniji pri centralnem komiteju Komunistične partije Slovenije pri oblastih in pri okrajnih komitejih. Njihova temeljna naloga pa je bila zagotoviti pravilno oziroma ustrezno politično linijo pri izvajanju kmetijske politike na vas, torej pri ustanavljanju kmetijsko obdelovalnih zadrug. V čisto konkretno v praksi je to pomenilo, da so morale kmečke partijske komisije sodelovati z drugimi množičnimi organizacijami na terenu in pa skrbeti za razvoj kmetijstva, za povečanje kmetijske proizvodnje, za vključevanje kmetov v kmetijske obdelovalne zadruge. Skratka, ukvarjali so se z vsemi težavami na področju kmetijstva. Kolektivizacija kmetijstva je sicer potekala po sovjetskem vzoru in v tej resoluciji je partija kot najuspešnejšo sredstvo za izvedbo kolektivizacije izpostavila ustanavljanje kmetijskih obdelovalnih zadrug, ki so bile dejansko podobne sovjetskim kolhozom, skratka zgledovali so se po teh sovjetskih kolhozih. Ustanavljanje teh zadrug naj bi potekalo po načelu prostovoljnosti, kar je določil tudi Centralni komitet Komunistične partije Jugoslavije v preomenjeni resoluciji. Zadruge bi se naj razvijale, navajam, izključno na prostovoljni baz podlagi brez administrativnega pritiska. Konec citata. Tudi predsednik kmečke partijske komisije pri Centralnem komiteju Komunistične partije Slovenije dr. Vlado Krivic je bil prepričan, da je, navajam, največja napaka siliti kmeta, da vstopi v zadrugo. Sam bo vstopil vanjo, ko bo videl, da je to njegov interes. Če pa se ga s pritiskom spravil v zadrugo, bo tam le sabotiral. Konec navedka. Načelo prostovoljnega vključevanja v zadruge pa je bilo zapisano tudi v resoluciji o osnovnih tekočih nalogah partije in v programu Komunistične partije Jugoslavije, ki je sprejet na 5. kongresu. Torej, kolektivizacija kmetijstva najprej potekala na prostovoljni bazi. Zato je bila propagandna smernica pri ustanavljanju teh kmetijskih obdelovalnih zadrug predvsem ta, da je potrebno kmete po politični liniji prepričati, naj vstopijo v zadrugo, ker si bodo na ta način izboljšali svoje življenje in pa pogoje kmetovanja. Vendar taka politika ni bila uspešna, zato je partija zaostrila stališče in pravzaprav poudarila, da je potrebno kmeta postaviti pred izbiro. Ali se bo vključil v kmetijsko obdelovalno zadrugo, ali pa ga bo pravzaprav oblast obremenila ali uničila z visokimi davki, z nesorazmerno visokimi odkupi, obveznimi oddajami in podobno. Zdaj, razumljivo je, da so takrat kmetje, ki so pravzaprav morali izpolnjevati številne obveze do države, bili so zelo obremenjeni. Poleg tega so morali poskrbeti za lastno preživetje in so pravzaprav zelo težko verjeli nekim obljubam o boljšem življenju, če se bodo dejansko vključili v zadrugo. Upoštevati je treba tudi dejstvo, da so bile te obveze določene administrativno in niso ustrezale dejanskemu stanju na terenu in so naletele na odpor med kmeti, ne samo med velikimi, ampak tudi malimi in srednjimi kmeti. In zato je ustanavljanje zadrug malo preraslo v kampanjo, kjer je bilo kršeno načelo prostovoljnosti vstopa in so zadruge ustanavljali ne glede na to, ali so bili za to izpolnjeni ekonomski in drugi pogoji. Najhujši so bili pritiski
na kmete leta 1949, ko je bilo na novo ustanovljenih tudi največ zadrug. To je tudi obdobje, ko je bil ta proces kolektivizacije kmetijstva pravzaprav na višku. Pri tem, torej skratka pri ustanavljanju zadrug, je prihajalo do številnih nasilnih dejanj aktivistov in drugih predstavnikov oblastnih organov. Posebej imamo ohranjena poročila za dogajanje v okrajih mariborske oblasti, kjer je prihajalo do pravih ekscesov, kot piše v poročilih, v katerih so ti aktivisti uporabljali nasilne metode, navajam, ki prekašajo po surovosti vse dosedanje nepravilnosti. Nočne preiskave z nasilnim vdiranjem hiše, tudi v vinjenem stanju, zmerjanje in grožnje z orožjem, grožnje s preselitvijo in družbeno koristnim delom, zapiranje v kleti, ekserciranje, pretepavanje in drugo zlostavljanje, odvzem premičnin, na primer radioaparatu in tako dalje. Pri tem pa odkupovalci in aktivisti, to je v večini slučajev uslužbenci okrajnih ljudskih odborov, podjetij, množičnih organizacij, ki so vršili navedene nezakonitosti, niso tako postopali samo proti kmetom, ki svojih obvest ne izpolnjujejo, temveč tudi proti onim, ki jih v redu izpolnjujejo. Konec navedka. Na različne oblike pritiskov na kmete v času kolektivizacije kmetijstva je leta 1989 opozoril tudi preomenjeni Ivan Pučnik. Poudaril je, naprimer, da se je oblast lotila kmetov z grozljivimi srednjeveškimi metodami in načini. Predpisala jim je nenormalno visoke davke in obvezne oddaje, ki pa jih kmete seveda niso zmogli. Pridelke in živino so jemali prisilno, kmete pa so zapirali, ob raznih akcijah pa so jih silili, naj se pasejo, navajam. Za zastraševanje pa izbirali tiste kmete, ki so pač najbolj odločno ali pa najbolj glasno opozarjali na posledice teh ukrepov. Na dogajanje v času kolektivizacije je opozoril leta 1964 tudi dr. Jože Pučnik, ki sicer v razpravi o dilemah našega kmetijstva. Zapisal je, da je z uvajanjem kolektivizacije kmetijstva uveljavilo prepričanje, da so kmetje ekonomska, politična in ideološka ovira na poti revolucije in da jih je pač bilo zato potrebno uničiti kot razred. Ustanavljanje kmetijskih obdelovalnih zadrug so pravzaprav kmetje razumeli kot poseg njihovo zasebno lastnino. Vedeti moramo, da pač je leta 1948 država zaostrila sistem obveznih odkupov in oddaj, naslednje leto pa še močno povišala davke. Kar je pomembno, seveda vplivalo na to kampanjo o ustanavljanju kmetijskih obdelovalnih zadrug. Pučnik je tudi upozoril, da so bili kmetje zaprti zaradi neizpolnjevanja obveznih oddaj, ne da bi dejansko čutili, da so pri tem tudi kaj narobe storili. Podobno je bilo tudi s preprodajo kmetijskih pridelkov, po njegovem mnenju je bila namreč to logična posledica dejstva, da industrijskih izdelkov niso mogli kupiti, ker pač niso imeli denarja in smo jih pač zato skušali dobiti za zameno za kmetijske pridelke. Pričakovanja oblasti, da bodo kmetje skrbeli za preživetje mestnega prebivalstva, ko pa so dejansko komaj poskrbeli za lastno preživetje, so bila pravzaprav precej nerealna. In zaključi, da so kmetje doživljali ukrepe oblasti kot prisilo in so se jih upirali. Po drugi strani pa navaja, da so ti ukrepi tudi pospešili odhod kmetov iz vasi v mesta. S procesom kolektivizacije kmetijstva, torej in z ustanavljanjem kmetijskih obdelovalnih zadrug si je oblast želela podrediti kmete in na ta način pravzaprav okrepiti zadružni sektor kmetijstva in kmetijsko proizvodnjo. Zato je proti kmetom, ki so se ji opirali, nastopila zelo ostro. Vse te ukrepe pa so kmetje razumeli kot razlaščanje in tega razlaščanja so se oni bali že ob agrarni reformi leta 1946. Zato se je pravzaprav okrepil njihov odpor. Na odpor pa je oblast seveda odgovorila z novimi represivnimi ukrepi in tako pridemo ven začaran krog, ki je na koncu privedel do tako imenovanih polaških procesov med letoma 1949 in 1951. Sodišča so sodila kmetom na podlagi zakona o zatiranju nedovoljene trgovine, špekulacije in gospodarske sabotaže iz leta 1946 in na podlagi temeljnega zakona o kmetijskih zadrugah iz leta 1949. Sodišča in tožilstva so pravzaprav izvajala zelo ostro,
kaznovalno politiko po načelu, da je navajamo v vsakem kmetu gledati špekulanta, kot je na konferenci teh pravosodnih ustanov leta tisoč, oziroma okrožnih sodišč 1950, kot se je izrazil pomočnik takratnega ministra za pravosodje dr. Jože Božiča. Veliko teh kolaških procesov je bilo pripravljenih naprej, bodi si s ciljem kmetom zapleniti premoženje v korist zadrug ali pa z namenom, da se preprečijo sabotaže in špekulacije. Sodišča so na teh procesih izrekala ostrejše kazni kot prejšnja leta, predvsem visoke prostostne in denarne kazni. Predsednik, na primer Mursko-Soboškega okrajnega sodišča, je takšno izrekanje oziroma izrekanje strogih in visokih kazni utemeljeval s tem, da je želelo sodišče na ta način vplivati na druge kmete, da bi pač bolj disciplinirano izpolnjevali svoje obveze. Za razliko od procesov proti kmetom v prejšnjih letih, pa so sodišča pravzaprav kot najhujšo kazen izrekala kazen za plembe premoženja, to je bila takrat stranska kazen, največkrat v letih 1949 in 1950. Z zaplembo premoženja je oblast prišla do gospodarskih postopkov in živine, kar je nato dodelila kmetijskim obdelovalnim zadrugam. Skratka, zaplemba premoženja je bila način ustanovitve kmetijske obdelovalne zadruge. To se je dogajalo pravzaprav povsod po Sloveniji, vendar bolj pogosto tam, kjer kmetov ni mogla pridobiti za ustanovitev zadrug. Ne. Oblast je želela na ta način okrepiti predvsem zadružni sektor kmetijstva. Zdaj, sodišče oziroma pravosodno ministrstvo je že leta 50 ugotavljalo, da so sodišče izrekla ogromno zaplem premoženja in da so bile nekatere tudi neopravičene. Čeprav je partija takšno, vsaj uradno, takšno politiko, kaznovalno politiko, kritizirala je dejstvo, da so bile zaplembe premoženja oziroma izrečena kazen zaplembe premoženja po sodni poti eden od načinov ustanavljanja kmetijsko obdelovalnih zadrug. Zdaj, zakaj so bili obsojeni kmetje na teh kolaških procesih? Predvsem sodišča so sodila kmetom, ki so nasprotovali kolektivizaciji kmetijstva, ki se niso želeli vključiti v kmetijsko obdelovalne zadruge, ki pač niso izvrševali predpisanih obveznosti, kot naprimer odkupov ali oddaj. Odpor kmetov se je kazal tudi kot zanemarjanje obdelovalne zemlje, obnavljanje inventarja in vzreje živine. Mnogo kmetov je bilo obsojenih tudi zato, ker naj bi druge kmete nagovarjali, naj ne vstopijo v zadruge ali pa so jim celo grozili. Sodišča so visoke kazni izrekala tudi kmetom, ki naj bi poškodovali ali uničili zadružno premoženje. Največ sodnih procesov, oziroma teh kolaških sodnih procesov, se je zvrstilo pred okrajnimi sodišči na Štajerskem in v Prekmurju, kar je bi rekla nekako logična posledica dejstva, da gre za izrazito kmetijsko območje in tudi na tem območju je bilo tudi največ izrečenih kazni za premoženje. Iz različnih partijskih dokumentov pa lahko ugotovimo tudi, da partijski aktivisti na terenu in partijske organizacije niso dovolj dobro poznali ekonomskih in političnih ukrepov oblasti in jih zato tudi niso ustrezno propagirali na terenu, kar je spet imelo za posledico, da jih kmetje bodi si niso poznali ali tako. Na izvedbo teh procesov so vplivali tudi različni ukrepi oblasti na področju kmetijstva kot taki in pa razna navodila partijskega in političnega vodstva za njihovo izvajanje. Zdaj, kljub temu, da se direktno ne nanašajo na izvedbo kolaških procesov, pa so jim bili podlagane, ker v bistvu lahko iz teh dokumentov potegnemo smernice sodiščem, kako naj obravnavajo kmete, ki niso izpolnjevali svojih obveznosti, torej kako naj izvajajo sodišča kaznovalno politiko proti kmetom. Vemo, da so bili sodniki v takratnem sistemu tudi neke vrste politični aktivisti in v bistvu so sodbe utemeljevali s političnimi argumenti, z ekonomskim stanjem v državi, zato lahko po mojem mnenju te procese označimo za politične sodne procese. Kot je pa dr. Mikola že vodoma omenil, so zaradi neizpolnjevanja obveznosti kmete
kaznovali tudi upravni organi, in sicer poverjeništva za notranje zadeve pri investitne komisije za zatiranje nedovoljene trgovine in nedovoljene špekulacije pri ljudskih odborih. Te so večinoma izrekale denarne kazni, v bolj redkih primerih tudi kazen odvzema prostosti. In če zaključimo, bi rekla, da je kljub številnim silnim ukrepom pri ustanavljanju kmetijskih zadrug in te pač pri izvajanju kmetijske politike nasploh, partija oziroma oblasti ni uspelo tako, kot je načrtovala. Zadruge so bile ekonomsko šibke, niso izpolnjevale tistih ciljev, zakaj ne bi bile ustanovljene. Namreč zaradi torej, povečanja kmetijske proizvodnje in oskrbo trga s kmetijskimi pridelki, torej preskrbo prebivalstva. Kmetom v bistvu ni bilo mar za partijsko linijo, ne? Oni so pač morali poskrbeti za preživetje in so se pač ukrepom oblasti na različne načine upirali. Posledica različnih pritiskov oblasti je bila ta, da so kmetje začeli leta 1951 množično izstopati iz zadrug. Nove praktično niso več nastajale. Upadanje števila novih zadrug, ali pa zakaj niso več nastajale, je bilo posledica tudi tega, da posledica vseh teh nepravilnosti, ki so se dogajale in pritiskov, nasilja, kar se je dogajalo ob njihovem ustanavljanju. Poleg tega sem že omenila, da je Jugoslavija po sporu z Informnim birojem dobila najprej gospodarsko in potem še vojaško pomoč, kar pa so zahodne države, to je treba opozoriti, pogojevale tudi z določenimi spremembami, naprimer jugoslovanske politike na gospodarskem področju, tudi z opustitvijo procesa kolektivizacije kmetijstva. Skratka, vse to je sprožilo neke premike tudi v kmetijski politiki in tudi oblast je začela tam v letih 1951-52 odpravljati nekatere administrativne ukrepe, naprimer odkupe ali pa oddajo. Partija pa je tudi začela takrat ugotavljati, da kolektivizacija v bistvu ni uspela tako, kot si je ona zamišljala, da naj bi potekala oziroma, da bi izpolnila določene cilje. To je posledično pomenilo tudi, da se je nekoliko zmanjšal pritisk na kmete, zmanjšalo se je tudi število teh procesov proti velikim kmetom, torej polaških procesov. Pa še nakratko mogoče o rehabilitaciji, kar je že tudi dr. Mikola omenil. Leta 1970 je Ivan Pučnik, takrat poslanec v republiškem zboru, socialistične republike Slovenije v zvezi z obsojenimi kmeti v obdobju kolektivizacije kmetijstva postavil naslednje poslansko vprašanje. Navajam, ali naš ustavno-pravni sistem dopušča možnost rehabilitacije tistih, ki smo jih obsodili, ker so opozarjali na posledice ukrepov določene politike, katero smo v kasnejšem družbenem razvoju sami odklonili kot neprimerno. Pobudo je utemeljil s tem, da se je vlast te politike odpovedala, ker je pač spoznala za nesmiselno, žrtev pa v bistvu ni rehabilitirala, torej obsojenih kmetov. V obrazložitvi je med drugim zapisal, da je oblast pri uveljavljanju različnih ukrepov uporabljala tudi take prijeme, s katerimi je naredila navajam, veliko človeško krivico posameznikom, ki so nam pravzaprav z odporom in opozorili, so neprimernih ukrepov pomagali k iztreznjenju, da smo prej spoznali nepravilnosti povzete smeri. Lahko rečem, da je Pučnik se tudi spominjal, da je pred sejo republiškega zbora, ki ne bi obravnaval to poslansko vprašanje, do njega pristopil takratni republiški sekretar za pravosodje, to je bil dr. Viktor Damjan. In navajam mi prigovarjal, naj vprašanje umaknem, če pa imam kakšne osebne ali družinske probleme, naj pridem k njemu, konec navedka. V glavnem epilog tega je, da je pač Viktor Damjan to Pučnikovo vlogo, mislim, ali pa vprašanje o vzeti z rehabilitacijo, to je bila, ta zahteva je bila skratka odločno zavrnjena. Češ, da so sodišča sodila po tedaj veljavnih zakonih, ki da so bili pač odraz tedanjega političnega in ekonomskega stanja v državi.
No, več kot 20 let pobučnikom je pobudil o rehabilitaciji, pa sta možnost za rehabilitacijo kmeta dala najprej zakon o denacionalizaciji 1991 in potem 5 let kasneje tudi zakon o popravi krivic. Namreč v njem so tudi določila nekaterih po koncu vojne veljavnih kazenskih predpisov, na podlagi katerega se pač določi status političnega zapornika in med temi določili so tudi nekatera določila zakona o zatiranju nedovoljene trgovine, nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže in temeljnega zakona o kmetijskih zadrugah, pač na podlagi katerih so bili obsojeni kmetje na kolaških procesih. Toliko. Hvala. Če želi kdo kaj vprašati, povedati, prosim. Mogoče bo dobro, se slišimo, ne? Da bi, ker imate nove podatke, da bi mogoče povedali, če najdete, pa mogoče veste na pamet, približni podatek, koliko je bilo obsojenih, ne? Ker imate te podatke navedene in koliko je bilo administrativno kaznovanih kmetov, ker so to strahotne številke. Za vsako številko moramo povedati, da je stal človek in njegova družina, posameznik in njegova družina, ki so trpeli in da Slovenija do danes, do teh ljudi ni pokazala empatije nobene. Ampak da so nasprotno, kot vemo, poskušali danes celo te stvari minimalizirati ali pa celo upravičevati. Zdaj sem tukaj na podlagi pač dostopnega gradiva, večinoma gre za poročila tožilstev in poročila tožilstev in sodišč. Prišla do enih podatkov. Zdaj za leto 1949 je bilo sodiščem predanih čez 700 kmetov, tu so šteti zdaj vsi veliki, mali, srednji kmetje. In pravzaprav pravno kaznovanih pa je bilo čez 1500, torej v letu 1949. Podatki za leto 1950, torej eno leto kasneje, je bilo, tu pa imam podatke samo za prvih 9 mesecev, in sicer pravno močno obsojenih je bilo čez 400 kmetov, upravno kaznovanih pa skoraj 2000. To so pravzaprav po mojem mnenju zelo velike številke. To za enkrat. Skratka, upravno kaznovanje je tisto po teh podatkih dosedilo še večje razsežnosti kot so po procesi. Vse to je. Je pa tudi vaša zadnja, prejšnja študija, ne, o teh skupinah, kako je že naslovo točno, ne, jakih je imenovala Bande, Matjaža vojska, pa Jugoslovanska kraljeva vojska, da je jugoslovanski komunistični režim spretno uporabil še drug način obračunavanja s kmeti, to je bilo eno zaradi zadružništva obvezno daje, da je izkoriščal te skupine, ki jih je mnogokrat tudi sam organiziral za celsko področje, lahko 1000% povem za dve skupini, ena palčkova skupina, zelo glasni palček, ki je deloval točno na tistem območju, kjer so ljudje glasovali proti ljudski fronti, oziroma je dobila večino črna skrinica. So že takrat obljubljali maščevanje in so potem poslali njega, ki je organiziral tam Matjaževo vojsko, v resnici je bil pa osnovski, oziroma kasneje udbovski agent, ki so vse te kmete, ki so jih samo prenočili, ne prenočili, ki so jih pogostili, ali pa so jih pod prisilo prisilili te ljudje, da so jih dali jesti pa piti, pa da so jih sprejeli pod streho za par ur samo. Točno ima ta palček, to je bil Ivan Blaukič, točno od ure do ure je v svojem dnevniku vse oziroma napisano, pri kom je bil, kaj mu je dal jesti, pa njegovim ljudem, vse in vse te ljudje so potem, ko je to dozorelo, so nekaj noči čisto vse nakrat aretirani. Palčki pa skrnostno ušel, na koncu ga si objavil še drugič in potem bil formalno obsojen na smrt, v resnici je pa bil poslan v Beograd in je treba tam pod drugim imenom.
Tako da tudi na ta način so kmete uničevali, kot se vam rekel, zapirali in jih kaznovali, da skozi to, da se so podporniki Matjaževe vojske. In pa to, ko ste tudi pomenili, no, s njim sem začel to vprašanje v tistem svojem zborniku o izgonih prebivalstva, da so skoraj vse kmete z obmenjega področja kot nezanesljive elemente, z obmenjega področja z Avstrijo, da so vse večje kmeče enostavno izgnali na Kočevsko. In da so se v tam začeli lahko šele vračati leta 51. Mnogi so pa tam postili svoje življenje tudi. To je ena familija, ena družina, Jeršič, je tam pokopala staro mamo, starega očeta, pa še otroke so. Tako da je bilo teh načinov, poleg kolaških procesov, načinov obračunavanja s kmeti je bilo še veliko več drugih. In da so aktivistom prepuščali na vasi, tudi to sem jaz doživel, jaz sem imel tista generacija, čeprav sem bil otrok, ampak to se mi vtisnilo tako globoko spomeni. Ko so lahko aktivisti na vasi počeli s kmeti, kar so hoteli. Jih ustrahovali, če bilo potrebno, jim pokradli, pretepali. In podobno jim pri nas, recimo, ko so vlamljali v hlev, na vsak večer, ko je bilo oče v taborišču, so nam prihajali vsak večer in so nam odnašali perutnino. Vse, od uranov, kokošin pa to, in je mati prijavila ljudske milice, sploh ni hotel ljudske milice. Potem smo zvedeli, v sosednji vasi, blizu Slona, ki je bil Slomčnik rojen, so ubili nekega kmeta, so prišli na zvečer k njemu in so ga napostili, ustrelili, ker je kritiziral obvezno vdajo po to. Kasneje se je izkazalo, da so bili to sami, da je bila to ljudska milica zamaskirana in spomnila. Torej, takrat je bilo dejansko dovoljeno početi vse. Tako da so kolaški procesi so samo en segment te nasilne politike do slovenskega kmeta. In do danes se nihče še tem kmetom ni upravičil. Bil je sprejet zakon o popravi krivic, zakon o decentralizaciji ni vrnil zemljo, ampak ko je že bilo prepozno, ker je, so zgubili veselje do kmetovanja ljudje, ker so jim 53 let namreč Kardel, ko je se ponesrečil poskus s kmetijskimi obdelovalnimi zadrugami, je Kardel predlagal, oziroma to je njegova ideja, da je bil sprejet zakon o zemljiškem skladu in so pobrali kmetom vso najboljšo zemljo, vse nad 10 hektarov obdelovalne zemlje, razen v gorskim kmetijam, ker so postigli več zaradi slabe zemlje pa na Krasu. In je takrat slovensko kmetijstvo dejansko bilo uničeno, ni bilo več pravih kmetij. In tako da z zakonom o denacionalizaciji so dobili ljudje nazaj zemljo, ki pa niso več ljudje, ki niso bili več kmetje. In ta zemlja se danes uničuje zaradi tega, ker je strahotne posledice imajo ti ukrepe še danes. Ta zemlja se zazidava oziroma preprodaja, pa tako skratka ne služi več kmetijstvu. In šele zakonom o popravi krivic so dobili satisfakcijo. To, da osebno se nihče ni upravičil, razen predsednik vlade Janez Janša, leta 2007, mislim, da je bilo to, ob dnevu človekovih pravic, ko je bila sprejeta deklaracija o človekovih pravicah, se je opravičil zapornikom, med katerim so bili tudi kmetje. Ni se pa posebej nihče še kmetom opravičil za tisto, kar so pretrpeli po vojni. Morali bi se pa opravičiti stranke naslednice tistega režima, ki je to počel. In do danes se to ni zgodilo in dvomim, če se bo. A se da razbrati iz teh gradiv upoštevanih, kakšna je da bo posistna struktura kmetov, ki so pa že videli, oziroma kakšno posistno strukturo so predstavljali. Načelno si predstavljamo, da je bila cela paleta, kot je že omenjeno. Ja, ampak pri teh zaplembah se mi zdi, da je v teh letih, za prejšnja leta so me spise gledala, ne, teh kmetov, gre za, definitivno gre za manjše kmete tam v par hektar. Tu pa se gre zemlja tja 10 ali pa še več 15 hektarjev. Ne, tu se pozna razlika, glede zaplembe premoženja zemlje. Ne. Vse v teh kolaških procesih izrazito pride do izraza, pa, da gre za procese proti tem tamličnim kmetom.
tako kot je dr. Nikola rekel, pustili so jim tisto hišnico, ostalo je pač postalo del delovanja zavoda. So bili manjši kmetje tudi obsojeni, ne? Ampak porast procesov proti tem kmetom z več hektarjev, z več deset ali pa in več, ne? Recimo, če to nekje mejo potegnemo, ne? Je v teh dveh, treh letih bistveno višji kot v prejšnjih letih. Drugo je treba pogledati sodbe, ukrajinih sodišč. Tam točno piše, da je posestnik velikega posestva zemljišča, da koliko ima zemlja, zlasti če je bil malo večji kmeti, še posebej ostro je to podarjeno, da je dobesedno, verjamem, če je država mogoče, da je kje kakšna statistika, ne, bi bilo treba mogoče pri ministrstvu za pravosodje, da se nekaj srednje pogledati. Sem pa bil pri enem kmetu, ki je bil en zadnjih še živečih, tak večji kmet, ki je bil žrtev in je tudi na razstavi, te razstavi meseca njegova slika bila, pa tam je bilo samo nakazano to, kolaški procesi so bili nakazani, to snijez pripravljal takrat, čeprav nisem bil vrjevan, da snijez to pripravljal, ker nisem želel, nam nisem pripravljal doktorsko dizertacijo in si ni bilo dobro pri teh ljudeh, ki so bili v komisiji, se kazati, da si v tej razstavi angažirani smo, ne. In je kmet jokal in kmetica sta še takrat jokala, ker da sta v kmetijo, sta rekla, tako lepo kmetijo so imeli, to je živine, vse to, rekla, potem sta pogledala, vso najlepšo zemljo so jo pobrali, niso strpali v dobesedno v svinjak, v svinjak privredili za bivalne prostore, noc so dali eno drugo družino, nekako pišel, in so gledali, kako je to vse propadalo, zel je rasla, ne, in nič ni bilo iz tistega, dejansko, ne, vse je propadalo. In so to, lastno kmetijo, to si je prvič v zgodovini kmečkega stanu gledal po kmečkih oporih, ali kaj se reče, da kaj se to ni dogajalo, da bi kmetom zemljo imali, ker je Lefebvre bil zainteresiran, da ima dobrega gospodarja na posestvo, ne? Prvič v zgodovini si to zgodilo, da so tako naropali kmetov, kmetje, ne? In to lastna država je to počela. In zato take študije so izredno pomembne, mogoče zdaj le ne primeren čas, ker je klima taka ali to, ampak je pa to odstiranje preteklosti in kot pravimo, da ne so bili te zločinci pred sodišče postavljeni. Nič hudega. Pred sodišče zgodovine bodo postavljeni. So postavljeni že. In zgodovina jim bo sodila. Ta sodba je pa najhujša. Oziroma tudi najbolj prvična. Tako da sem zelo vesel, da sem jaz za to študijo naredil dr. Čohovi, ker je naredila zelo pedantno in uporabila res čisto vse, skoraj vse, kar je možno. Kot tudi prečevanja so in podobne stvari, tako da je zelo vredno.